Sibirska tigra prihajata iz popolnoma različnih okolij. Leto in pol star samec je živel na prostem in je bolj divje narave. Dveletna samica je manj agresivna in stika z oskrbniki živalskega vrta bolj vajena. Tigra sta torej v teh prostorih za nami. Na levi strani je samec, Amur, na desni strani pa precej drugačna samica, ki so jo do zdaj imenovali Danuta. Tigra bosta nekaj časa še živela vsak na svoji strani ograde, da se drug na drugega navadita. Njuno domovanje obdaja 5 metrov visoka ograja, v njem sta 2 bajerja, med drugim pa bodo uredili še plezala in brloge za počitek. Tukaj imata vsak svoj notranji prostor in pa manjši zunanji izpust. V tem delu na naši levi strani pa lahko vidite pač okno, skozi katerega bodo lahko obiskovalci gledali tigre. Tigra sta pred očmi obiskovalcev še skrita, njun dom pa je za zdaj še najbolj podoben gradbišču. Ja, super je, ne? Neki noga. Glede na to, da druge živali nimajo ravno zelo veliko prostora tukaj, ne? Njuna predhodnika, ki sta že poginila, zadnji, pred 2 letoma, sta imela 4-krat manjši dom, kjer zdaj domujeta geparda. Amur in Danuta bosta poleg novega doma dobila tudi novi imeni, ki jih bodo v živalskem vrtu izbirali na predlog obiskovalcev. Joža. Pa samička. Nataša. Novi imeni sibirskih tigrov bosta znani v soboto. Takrat pa bodo tigra prvič v novem domu lahko videli tudi obiskovalci.